Najljubši film? Titanic. Najboljša pesem? Zlatko, več od life. Najljubša hrana? Testenine. Najljubša pijača? Mojito. Filmski igralec? Leonardo DiCaprio. Filmska igralka? Pamela Anderson. Najljubši trenutek v življenju? Ne vem, ko sem zabil gol za reprezentanco. Kateri telefon uporabljaš? Nokia. Najljubši šport poleg nogometa? Tenis. Barca ali Real? Real. Ronaldo ali Messi? Noben od njih. Nogometni idol? Joe Cole. Kateri soigralec te najbolj nasmeje? Đermanović. Kateri soigralec največkrat zamuja? Božić. Kateri soigralec nima okusa za glasbo? Đafić. Tvoj hat-trick ali zmaga Olimpije? Zmaga Olimpije. To je to.